L'Oréal Paris, dnevna krema Revita Lift Laser. Pokažite nam rezultate. Po 4 tednih vpliva na vse znake staranja. Vas zanima še več? 6-mesečna klinična študija, ki jo je izvedel neodvisni inštitut, je pokazala, da dnevna krema Revita Lift Laser dosega iz meseca v mesec vse boljše rezultate. Najboljše iz znanosti se nahaja tu. L'Oréal Paris Revita Lift Laser.